Spoštovane in spoštovani, veliko veselje mi je bilo, da sem gostila izjemnega človeka, 90-letnega Milana Pavliho, ki ima kaj povedati, ki čudovito prenaša svojo starost in tudi vsem nam sporoča, kako je potrebno naslavljati starejše. No? Ja, naslavljati nas je treba predvsem spoštljivo in tako, kot mi želimo, da smo naslovljeni, ne tako, kaj prihaja iz fakultet. Pa vsa čast fakultetam, vendar nič o nas brez nas. Tako. Kako pa doživljam ta poznejša leta, bi rekel pa na kratko, 4 ljubeznimi, ki jih ohranjam še kar naprej iz mladosti. Na prvem mestu družina, zdaj razširjena z vnuki, poklic, v najširšem pomenu besede, gore in glasba, ki ni le konjiček moj, ampak način življenja. Spoštovane gledalke in gledalci TV Ljubljana. Moj gost ima vsako leto 23. aprila svoj rojstni dan. Vendar letošnji april je bil zanj in za nas, ki ga poznamo, prav poseben, kajti praznoval je 90-letnico. In vsak dan, kadar izide časopis, ga tudi prebere. In v letošnjem, torej aprilu, na njegov rojstni dan, je zagledal celo samega sebe, ob inštrumentih, ki jih igra, na katere igra, skratka, v svojem okolju. Izvedela sem marsikaj, ko sem o njem pisala. In zato sem zelo vesela, da lahko predstavim Milana Pavliha. Poznam tvojega sina Marka, pogosto se srečujeva in sedaj tudi njemu napovedujem visoko starost, ker ima takega očeta. Daj, povej nam malo o svojem življenju. Veliko sem izvedela, ko sem o tebi pisala, lahko bi napisala cel časopis, ne samo eno stran. Ja. Ponavadi se reče hvala za povabilo, ne? Zdaj ne vem, a to na začetku ali na koncu. Pride prav. Torej, tale konc Črnuč sem pravzaprav raziskal danes dopoldne in to s kolesom, da se ne bi motovil zdajle. Še vedno na kolesu. Pred oddajo. Hvala Bogu ponovno, ker mi je lani ena dama, ne moški, odprla tam, kjer ne bi smela avtomobilska vrata in sem s kolesom treščil vanjo in potem je ta desna noga v gležnju izgledala zelo čudno kot polovična črka T. Torej, pogled na to nogo je bil osupljiv. Potem pa na UKC, ne pa operacija, 3 zlomi gležna in največje pomanjkanje lani sem čutil ob odsotnosti kolesa. Neverjetno, marsikdo na kolo več ne sede pri 90-ih. Jaz sem ponovno na kolesu, tokrat večinoma na ženskem, ki so ga priporočili zaradi sestopanja lažjega. Ker ta desna noga preko sedeža je še vedno težje izvedljiva. Ampak nisi samo na kolesu, ti si celo v hribih. Ne, postopoma sem začel tudi špancirati po hribih. Na priporočilo kirurga po enem mesecu samo 1 kilometer s pohodnima palcama in začel sem na začetku Mosteca do skakalnic, pa nazaj. Samo poravnam, ampak majčkeno sem golfal, ker malo strmine do skakalnic že je. No, potem je bil pa na vsaki kontroli spodbudnejši kirurg
Nekatere stvari, seveda sem ga vprašal, če lahko grem na kakšen koncert, pa je rekel, za prvi nastop lahko, če ne bo predolg. Mogoče morava našim gledalkam in gledalcem povedati, kakšen koncert je to. To ni ogled koncerta nekoga drugega, ampak nastopaš. Ja, takrat je bil koncert komorne skupine, kvartet klarinetov godbe ljubljanskih veteranov, ki, če smem reči, je moj zadnji otrok. 2 sinova, pa še 2 po strani, to so 4 otroci, to je dovolj, mislim. To je kar lepo za povprečje. In ta zadnji otrok je nastal pri moji starosti 79 let. Pa se malo ustavva pri tem otroku? Ob obletnici najine poroke sem povabil moje prijatelje, klarnetiste, na našo trato in smo zaigrali na čast temu dogodku. Ljudje niso vedeli, zakaj prihajajo na trato možakarji v črnem, ne. Potem so prišli pa še glasbeni pulti, potem pa še inštrumenti. In prva skladba je bila Moon River. Čudovita skladba. In prvi klarinetist takrat je bil Dušan Sodja, ki je član filharmoničnega orkestra in dobil je tudi najlepši polubček od moje soproge. Lepo. Potem je pa prišlo na misel naslednje leto, to je bilo leta 2013, če ne bi iz tega nekaj nastalo, in nastal je kvartet klarinetov godbe ljubljanskih veteranov. In to ni kar tako, to je mnogo težje za igranje kot v orkestru. Čeprav je potrebno tudi kvalitetno igrati v orkestru, ampak v kvartetu ni skrivalnice. Se nimaš kam... 4 toni se morajo zliti v en ton. In uglaševanje je ena daljša točka programa vaje. Koliko pa vadite, no? Pred vsakim nastopom, četudi je standardni program, je vaja. Pri meni doma, v moji delovni sobi. Ampak po koncu vaje ni dogodka konec. Potem je pa druženje in takrat nastopi 5. član kvarteta, to je pa moja soproga. Tudi ona. Ona pa pogosti kvartet. In potem nastane druženje in naš eden izmed četverice pravi, da gre raje gor kot dol. Kar pomeni k njej na druženje. Lepo. Ampak to je lepo, prostodušno rečeno. Zelo lepo. Tolj sva rekla o glasbi, ki jo zelo ljubiš, vendar to ni tvoj osnovni poklic. Midva se tikava, ker sva v programskem svetu, a ne? Ja, jaz sem marsikaj študiral, nekaj pa treba diplomirati, ne. Tako je včasih bilo zaželeno, morda je tudi še danes. In potem sem diplomiral na pedagogiki, čeprav sem študiral glasbo, slavistiko, pedagogiko, psihologijo. Za kar vse sem vesel, ker vsaka stvar mi je nekaj dala. Vsaka stvar pravzaprav mi je bila popotnica. Na slavistiki za pisanje. Besede so postale dragocenejše. Z besedami lahko izraziš vse. Na psihologiji nisem diplomiral, ampak sem v tem smislu delal prvih 15 let kot poklicni svetovalec. In takrat me je tudi
mama od enega našega znanega pravnika, Krivica, spodbudila, da sem šel k ranljivim skupinam, torej v programe za usposabljanje duševno prizadetih. Takrat je bila terminologija malo drugačna, zdaj se izogibamo reči bob. Ampak pustimo to, to je bila moja mladostna izkušnja, ki se me je potem obdržala celo življenje, da sem ob redni službi bil še prostovoljec. Zlasti pa, ko je bilo konec tega zaposlitvenega obdobja, ko je bila izredno srečna okoliščina, da me je Zavod za zaposlovanje, kjer sem bil zaposlen na programih, na vodenju programa javnih del, nagovoril, da vodim projekte še kar naprej. Računskemu sodišču to ni bilo všeč in je bilo nekaj prigovorov na to, tudi niso me znali plačati nekaj časa. Ampak Tem bova pa nadaljevala po odmoru, prav? Da postaja bolj zanimivo. ne vem, Nadaljujemo prijeten pogovor z Milanom Pavliho. Ostali smo pri Zavodu za zaposlovanje, kjer si bil v službi in nadaljeval svoje delo. Izvoli. na zavodu sem resnično preživel največ časa. Prvih 15 let v službi poklicnega usmerjanja kot poklicni svetovalec in proti koncu zaposlitvene kariere na programu aktivne politike zaposlovanja, konkretno na vodenju javnih del. In srečna okoliščina resnično je bila ob izteku zaposlitvene dobe, da so me nagovorili za nadaljevanje, čeprav še niso vedeli, kako se to napravi, če si upokojen, ne? Ker naša zakonodaja ni bila in še vedno ni naklonjena temu dvojnemu, da si nekaj že Oddelal, potem pa še delaš. in da potem še naprej delaš. Moja srečna okoliščina je bila, da sem lahko to počel do 70. leta starosti. Potem sem postal pa pravi prostovoljec, brez plačila in življenje si mi je izboljšalo, kvaliteta življenja se mi je izboljšala, ne glede na poslabšanje finančnega stanja. V Zakaj? čem je bilo izboljšanje? Izboljšanje je bilo v tem, da sem si vsak dan lahko privoščil en hrib ali pa kolesarjenje. Nekoč je bilo to vsak dan Šmarna gora, pa včasih tudi v kombinaciji s kolesom. Potem so se pa hribi tudi malo znižali, ampak svobodna volja, razpolaganje s časom se mi je zdelo izredno. Ampak takrat si se vključil tudi v festival za tretje življenjsko obdobje in to na poseben način. Sedaj si ambasador, ampak pomembno je to, da ne priznavaš upokojitve in da pravzaprav ne želiš, da se napačno naslavlja starejše. A bi nam kaj o tem povedal, kajti vsak dan slišimo besede o stareli, o nemogli, dom ostarelih, ti pa veliko pišeš in opozarjaš, vodiš okrogle mize na festivalu, prav na temo proti starizmom. Ja, iz trdnega prepričanja to počnem in moram te priznati, da sem spet ohrabren za letošnji festival po obisku akademika Marka Snoja
in po nedeljskem obisku Francija Imperla. Ti Kaj sta poznaš, ti povedala? povedala sta mi, da se splača. Da se splača truditi, Da se splača truditi in da ne pride v poštev neučakanost. ampak našim gledalkam in gledalcem povej, zakaj se ti trudiš? Kako bi morali mediji starejšim reči, česa ne bi smeli uporabljati? Tako kot mi želimo. Nič brez nas, Nič brez nas, o nas. o nas. In tako naj bi se tudi letošnja okrogla miza imenovala. Seveda bo imela podnaslov o izrazju, o starosti in staranju. Teh podnaslovov je v zadnjih 5 letih bilo že več. Med drugim tudi stroka naj se približa ljudem. To se pravi, naj poslušajo tudi, naj doživljajo tudi, ne samo teoretizirajo. To se zdaj malo čudno sliši, vendar smo imeli na okrogli mizi pred leti kolega, ki niti potem, ko smo šli v Maxi Marketa, ne, malo se družiti, ni izrekel besede starejši. Samo napačne. Samo tiste, ki so mu bili všeč in za katere se je na fakulteti, zdaj bom pa grdo rekel, izučil. Torej, pravilen izraz je starejši, tako kot je mlajši. Ne govorimo o pravilnih izrazih, govorimo o spoštljivih izrazih. Govorimo o izrazih, ki ohranjajo dostojanstvo. Kajti, kot je rekla enkrat na okrogli mizi naši Monika Ažman, beseda reže in zdravi. Na kratko je vse povedala. Z besedo lahko močno, močno užališ in je to predoklepaj, predznak. Dajva zdaj povedati, katera je tista beseda, ki boli, ki reže. Starostnik, tokrat Dom najhuje. starostnikov slišimo. Najhuje. Jaz sem v zadnjem članku kot aktivni državljan, ker kdaj pa kdaj se razburam, ne. Ti se zelo pogosto pisno izražaš in tudi izgleda, kot da pišeš. sem kolerik, ne, pa, Ne. pa nisem čisto ta prav kolerik, ne. Sem ena mešanca. Ko sem letos na računu za podaljšanje vozniškega dovoljenja dobil račun, sem kar 3-krat pogledal, čeprav gledam. Pisalo je storitev voznik starostnik. In to na medicini, ki ima tako lep naziv polje harmonije. Ne gre skupaj. Pa še eno zgodbo si mi pripovedoval o udeležbi na enem pogrebu, kaj ti je nekdo rekel. Ja, nekdo od mojih prijateljev je odšel, ne, v večnost in me je nekdo nagovoril, ko me je zagledal tam, ne, a ti pa še kar. In kako si odgovoril? Mene je ta pogreb minil. Jaz bi šel kar domov. A ti pa še kar živ, ne? Tako da niso tako hude opazke recimo v hribih, ker je naša slovenska kultura starejšim hribovcem naklonjena. V nobenem drugem športu, tako kot v planinarjenju, nobenega ne moti, pa tudi mnogo meni podobnih špancira še visoko. Ko je pa enkrat bilo svetovno prvenstvo seniorjev v Ljubljani
v teku, atletsko, so pa novinarji pisali, a ti pa tečejo na žale. Ja, To lahko je- se nasmejemo, je pa tudi žalostno in tragično, ne? No, to so najhujši starizmi, ampak nevarnejši so mikrostarizmi. Kaj pa bi to bilo, a bova nadaljevala v zadnjem delu naše oddaje? Ali lahko že malo namigneš, kaj so to mikrostarizmi? Mečken lahko namignem, da ga je mnogo tam, ko ne bi mislil, in to je doma. In da se kaže v nenadoma povečanem pokroviteljskem tonu. Dedi, boš to, boš ono. A boš zmogel, a boš sam, Ja. a ti bomo pomagali. Sliši se sicer lepo, ne, od bližnjih, vendar človeka, ki je poln še energije, pa to kar malo ustavi, ne? Pa tudi zaboli mogoče, ne? Zaboli. Zaboli, ja. Zaboli, čeprav je to delikatna tema in ne veš, sploh ali bi se jo lotil. To je tako, kot pri invalidih pravijo, ne, slepi, gluhi, da včasih nimajo radi, da jim takoj priskočiš na pomoč in jih vodiš, usmerjaš, ker marsikaj zmorejo sami. Zdaj se bliža konec tega drugega sklopa. Načela sva eno zelo pomembno temo, o kateri ti skozi govoriš, in bova nadaljevala, ko mine ta kratek odmor. Hvala. Teče zadnji del naše oddaje, govorila bova še vedno o starizmih, o tvojih idejah, o tem, kaj želiš sporočiti ljudem v tej starosti, ko imaš vso pravico, da poveš brez dlake na jeziku marsikaj. Torej, kako je s tem mikrostarizmi? Začutil sem ga lani, ko je starejša vnukinja šla v zakon. Ker je bila poroka po moji nesreči in seveda je bilo treba organizirati vso organizacijo za najin odvoz, dovoz, prenočevanje, skratka mikroorganizacija. Pa sem vprašal vnukinjo, Gaja, povej mi, kdo se poroči? Očka ali ti? Ona. Sem rekel, potem pa poslušaj, če bomo midva z babi lahko prišla, bova prišla samostojno. Če ne bova mogla, bova z mislimi pri vas. In sta bila? In sva midva odropotala kljub nezgodi, ker sem ugotovil, da se lažje vozi kot hodi. Zanimivo. V izrednem prometu, ker to je, ta primorska avtocesta je nekaj. Vsak dan poslušamo o tem. Ja, to je. Ampak je bilo vse v redu. Najprej obisk none in nonota, potem cerkvena poroka, potem pogostitev, po tej ceremoniji, potem pa domov. In potem dobim odgovor, tati, zelo modro si ravnal. Ampak to je vse dobro namerno bilo. Vprašanje je, če sem jaz to čutil kot dobro namerno. Mene je zabolelo, ker midva še vedno funkcionirava brez starejši za starejše. Veš kaj, enkrat sem predavala na univerzi tretji in so me pričakali z nekim napisom, ali imamo starejši še te pravice. In so bile čisto običajne napisane, ali lahko samostojno razpolagam z denarjem, ali lahko kam grem, ali sam odločam. In takrat sem se zamislila, sem bila veliko mlajša,
da pravzaprav res marsikomu se kršijo te pravice in ravnaš s starejšo osebo skoraj tako kot z otrokom. Ga spet položiš nekam v tako zibko. Nekaj izkušenj, popolnoma drugačnih kot v strokovnih obiskih po domovih za starejše, sem si pridobil z rednim koncertiranjem po domovih za starejše, kjer mi ne doživljamo higienskega minimuma, ne, ampak kako v resnici dom diha. In so razlike? So boljši in slabši, to sta pač dve taki besedi. No, bom drugače rekel, v nekaterih se boljše diha. A te lahko nekaj vprašam, si me spomnil, jaz sem enkrat pisala o vikanju in tikanju v domovih. Napisala sem, da nima osebje pravice, da spusti človeka na nivo, da mu reče, ej ti, poskrbi za to, zmigaj se, pazi na to, da je to pač ponižanje starejših. Kaj meniš o tem? A moraš sam dati soglasje, prosi, da se te tika, ali to sploh ne pride v poštev od osebja? Bom na drugačen način ti odgovoril. Stanovalke in stanovalci so vredni, da se jih tudi na koncertno napoveduje program. Ne, ali boste razumeli. Ja. To pomeni, da se moramo mi kot obiskovalci, kot kulturniki, kulturno obnašati ne le z igranjem, predvsem najprej s spoštovanjem do njih. In sem sodi tudi koncertno napovedovanje. Avtor, ime skladbe. Lahko so boljši od nas. Spoštljivo. Tako da jaz mislim, no, da že to je uspeh, da je festival idejo o nujnosti te vsebine tudi sprejel, uvrstil v program, da je pa to nadaljevanka. Je pa dal pripombo Marko Snoj, smo na poti. Nismo še na cilju. Zanimivo. Torej tudi letos na festivalu boš nastopil, imel okroglo mizo, gostil zanimive goste in nam povedal kaj zelo zanimivega. Upam. Zagotovo. Kajti brez teh dogodkov bi mi nekaj močno manjkalo. In jeseni so sami lepi dogodki. In sicer festival veteranskih godb, ki je vedno aviza v festival za tretje življenjsko obdobje, potem Združeni slovenski veteranski orkester bo spet zaigral na ploščadi. Pred Cankarjem, da poveva, gledalkam in gledalcem, da ste igrali o prihodu predsednice republike, tako da bo zelo zanimivo. Kaj bi pa ti za konec, manjka še nekaj minut, sporočil ljudem, ki nas gledajo, poslušajo, kako je treba sprejeti starost, staranje? Najkrajše rečeno bi bilo, ne jo jemati fatalno, ampak kot izziv. En danski psiholog je govoril o teh obdobjih življenja, pomlad, poletje, jesen,
zima, to je prispodoba. In je rekel, da recimo po 60. naj bi nastopila pa zima, ne? Ampak nekateri ne sprejmejo tega ponovno, tega letnega časa, ampak zaženejo novo pomlad. Lepo se sliši, da je to druga pomlad potem. In če ti ostanejo neke ljubezni še za kasneje, to ni težko. Ja, doktor Pirtošek, ko je predaval tudi na okrogli mizi lansko leto v Cankarjevem domu, je rekel, da moramo imeti strukturiran dan, da ne smemo vstati in ne pričakovati ničesar, ampak reči, to je za danes moja naloga, tja moram iti. Skratka, s tem tudi preprečujemo demenco. In jaz vem, da imaš ti zelo, zelo veliko nalog še pred seboj, da se že pripravljaš nanje. Zelo vesela sem bila, da si bil naš gost, da si kot čil 90-letnik dokazal, da kljub poškodbi še vedno voziš kolo, da si umsko bister, ustvarjaš, pišeš in da si lahko nam pravzaprav vsem v ponos in zgled. Tako da hvala, dragi Milan. Včasih sem mislila, da samo tvoj Marko piše, potem pa sem ugotovila, po kom je in kako zelo rad piše tudi po tebi, ki že leta in leta ustvarjaš. Tako da želim, da kar pridno pišeš tudi v časopise in da si še vedno aktivni državljan te naše prekrasne dežele. Hvala. Lepo je, da sva se videla. Lepo. Hvala lepa.